Raziskave kažejo, da če z rastlino delaš lepo, če z njo lepo govoriš, pa tako, da vpliva na njeno rast. Se pravi, ne. Daš poljubček in rečeš, pridno rasti rožica. Pridno rasti. Da ne poljubljaš svojo ženo. Pozdravljeni v novi mesečni rubriki, ki se imenuje Nova runda s Katko in Katjo. Valentin edition, oziroma ljubavni mesec edition, oziroma lahko tudi Gregorjevo edition, ker je to pa naš uradni slovenski praznik, ki ga tudi moramo spoštovati, a ne? Tako, bomo res. Golobčki zaljubljeni. Danes vam bomo skupaj z Lidlom predstavili 4 ideje za zmenkovanje. Za zmenkovanje. Tako. Za date. Tako. Vsak dejt za en vikend. So preprosti, ampak so taki, da vas bojo vsem povezali in boste lahko več kvalitetnega časa preživeli s svojim partnerjem. Brez telefona. Ni za kaj. Evo, in prva ideja za zmenek je piknik. Če je v zuni mrzlo, če dežuje kot iz škafa, tako kot danes, potem se ga lahko pripravimo tudi not. Kar včasih res ni slabo. Jaz pa znam, da je meni v bistvu boljš, ker si v zuni si zmed na uni travi, pa je vse mokro. Pa ful je žužkov in vse leta okrog. Tle pa pač sam fajn, da sta en z drugim, ena z drugo ali pa kakorkoli in da dobro pač jesta. In mi, da so se odločile za zajtrk piknik, ker je zgodaj zjutraj in brez Lidlovega, ajdovega kruha ne gre. To je presežen tako, ne vem, če smo imeli že piknik brez tega kruha. Ja. Pa to sem kupila, nimam pojma, če je za kaj. Zgleda pa ful lover. Bomo probali. Spomniš na dekega? Zato, da ima princeska več deke. Za drugi Lidlo zmenk sva se pa odločili, da bi bila neka super stvar ena športna aktivnost, ki lahko s partnerjem skup naredita. In mi da sva rekle, peva v hribe, ampak ker imava tukaj mladička, so hribi nemogoči. Off the limits. Zato sva rekle, greva na en mal daljši pohod. Špancir. Špancir. Sva pa za na pot vzeli tole. Katja si je zbrala energijsko tablico. Jaz sem si izbrala, kakor če me poznate, si veste, da mi je tole najjače proteine. In pa Lidl ima ful dober izbor različnih snekov. Nama je tole life, tako da mava zdaj nekaj za na pot. Zdaj greva pa špancirati po lepotah Gorinjske. Imamo tri glav. Kaj to znam drevo? Neka čudna zadeva. Ekskurzija v šoli minus ena. Nisi poslušala, ne, ne. V osnovni šoli. Evo, pa sva mi dve prišli na končno destinacijo, Šobec, ki je za vikende bolj poven kot Blejsko jezero. Hvala lepa, gremo pri. Tretja ideja za zmenk je skupno ustvarjanje. Tle imate res možnosti milijon. Jaz sem se sprehodila po Lidlu in sem iskala nekaj, kar me bo navdihnilo mojo ustvarjalno dušico. In Katja je bila presrečna, ko sem domov prinesla tole. In zdaj bova mečken skupaj ustvarjali. Jaz ti bom nekaj narisala in ti moraš ugotoviti, kaj je, ampak jaz bom risala z zaprtimi očmi, ok? Jaz. Kikec. Zelo blizu. Rožle. Pastir. Ja,
O, kraljica, kupa ti je to ratal. Upam, da vsi veste, da si navarjena. Da je tole pastir. Božiček. Čival. Kater? Je ne? Specifično grčeval. Gorski čival. Kaj ba? Ne, no malo pomislil. Adidaska. Tako imaš na majci narisal. Omero. Jaz sem to lepa. Vulkan. Ja. Kraljica. Kva? Bravo. Da se misli bila. In še zadnja Lidl ideja, ki smo jo dale, je... Skupaj se naučite ali naučite... Nekaj novega. Nekaj novega. In mi sva dolgo razmišljale, kaj sva sebi naučile in sva se odločile med kitajščino in pa nečem, kaj je velik problem v naši hiši. In to je... Kratka. Skrb za rastline. Nama čisto vsaka roža crkne in tole predvidevam, da je fikus, sem vzela v Lidlu in že vidim, da nama malo umira in zdaj bova raziskali, kako pravilno skrbeti za tale fikus. Tako. Fikusu se reče weeping fig. Ne, to ni. Ja, je. Ja, ja, je. Umiram. Najbolj pogost znak, da nekaj ni v redu, je rumenjenje listov in njihovo odpadanje. Ta nimaš rumenih. Napačno zalivanje, napačna temperatura. Preveč ali premalo gnojil, pa tudi razni škodljivci ali prebezni. Se pravi, čisto vse je lahko narobe z najnim fikusom. Lahko pa zboli za bledico, če bo manjka železa. Kvano! O, moj bog, a to dejansko vi, ki skrbite za rože, paste na take stvari, da ima roža železo? O pomankanju železa pomagajo pripravki, ki vsebujejo železo. V majhni posodi prerasle korenine že po nekaj tednih, vso grudo. Tole bo pol... Kmalu mogla iti v... Kmalu premalo. Večjo. Dost se bo že povešel. Ej, a veš, da ba je eni znanstveni raziskave kažejo, da če z rastlino delaš lepo, če z njo lepo govoriš pa tako, da vpliva na njeno rast. Se pravi, ne. Daš poljubček in rečeš, pridno rasti rožica. Pridno rasti. Da poljubljaš svojo ženo. Dobrodošli v vrtnarjenje s Katko in Katjo. Ja, res. In tukaj imate 4 Lidl ideje za date. Da se malo povežete in se imate fajn. Najbolj je pomembno pa to, da skupaj preživite kvaliteten čas. Lasi pa sami zmislite. Pa povejte kakšno dobro idejo. Tudi nama bi prav prišla še kakšna. Tako da to je to. Ja. In se gledamo naslednji mesec. Tako. Marca. Bye!